Rek, da nesreča nikoli ne počiva, tudi v nedeljo ne, se je danes izkazal za resničen v Kamniku. Zjutraj je namreč nastala poplava, ki se je širila od vrta cvetličarne Lab po cesti proti Metalki. Poplava je bila posledica počene vodovodne cevi. Takoj po obvestilu o tem dogodku so na kraj nesreče prišli delavci komunalnega podjetja Kamnik in kljub nedelji opravili sanacijo cevi. Predstavljamo vam nekaj utrinkov. Dete pa tole kar fajn vid. In na koncu so po približno 12 urah dela sanirali cev. Čakalo pa jih je seveda še zasipanje in seveda dezinfekcija cevi in vode. In kaj je bil vzrok za okvaro?